Solidarnostni projekt je sklop solidarnostnih aktivnosti, ki jih zasnujejo, razvijajo in uresničijo mladi sami. Najpogosteje na lokalni, regionalni ravni prijavitelja, lahko pa segajo tudi na nacionalno ter nadnacionalno raven v primeru izvajanja aktivnosti čezmejnega sodelovanja. Trajanje projekta je lahko od 2 do 12 mesecev, odvisno od potreb in načrtovanih ciljev projekta. Osnovni namen solidarnostnih projektov je, da skupini mladih nudijo priložnost, da izrazijo svojo solidarnost preko prevzemanja odgovornosti in zaveze za prinašanje pozitivnih sprememb v svoji lokalni skupnosti, preko oblikovanja novih rešitev in pristopov za izzive, s katerimi se soočata družba in okolje, v katerem bivajo. Solidarnostni projekti si prizadevajo za enakovredne možnosti in vključevanje mladih z manj priložnostmi. Vsekakor pa morajo predstavljati evropsko dodano vrednost preko naslavljanja prednostnih področij in tematik, ki so prepoznana na evropski ravni v okviru Evropske solidarnostne enote. Solidarnostni projekt mora pri opravljanju in izvajanju aktivnosti slediti trajnostnemu okolju prijaznim praksam oziroma pristopom. Udeleženci. Skupina najmanj 5 mladih v starosti od 18 do 30 let, ki zakonito prebivajo v isti sodelujoči državi programa oziroma izvajanja projekta. Udeleženci morajo biti mladi registrirani na portalu Evropske solidarnostne enote.